Mislim drugače, mislim lokalno, gospodarno in pa povezovalno, da se da spremeniti tako da ne. Ja, vemo, da je se je še zdaj problem, ne, v naši občini. Eno. Ravno to me skrbi. Ja, vsekakor, nekako jaz sem vse skozi nekako predlagala, da moja odločitev, da kandidirate, ja, za županjo. Ja.